Dobar dan, danas sva tuki s Arnetom Dabuđo. Živa. Dabuđa. Dabuđa, ne? Ne, Dabuđa. Dabuđa. Ma ko, sve si povedao prvo, kaj kurac. Pogovarjali se bo o stand-upu, tako da poveja se spomne svojega prvega stand-up nastopa. Ja, se je bil pol leta nazaj. Tako da ja, obviously. Kako ti je šlo? Odlično, razprodal 10, tako da to je to. 10 je od 7 za odlično. Tudi ja, in še pač naš klub in tako dalje, tako da čista 10. The best, ej. Se spomniš, kaj materijala je stadi in ga še zmeri uporabljaš? Ja, vas materijal ostane, tako da ampak zdaj jih na enem mestu ga ne bom uporabljal, ampak v drugih mestih pa. Kaj prepisuješ material, se pravi, da obračaš joke, če ti dela oziroma ne dela? Ja, to pa ja. Pa tudi, če je že narejen material, pa če vidim, da bi bilo lahko bolj, itak predelam zadevo. Kje si se pa naučil pisati? Ne vem, pač začel sem. Nisem niti nobene knjige prebral, neč sam. En dan sem rekel, da bom in to je to. Kje pa nabiraš recimo material? V bistvu je življenje, no. V bistvu kar mi gre na kurac. Pol naredim v neka štorija, da rata nekaj smešnega, da se folk lahko in maj nesrejt smeje in mohoče tudi svoje ali pa kakorkoli. Ne. Super, tle spoveda eno zelo pomembno stvar, to je namenjen tudi mladim komikom, če bojo kdaj se slučajno odločili stop na odr in pol, ko bojo razvijali material, rekel si svoje nesreč. Kako pomembno je, da ti čutiš sebe v svojem materialu? Meni se zdi to najbolj stvar, pač brez veze mi je pisati material za voljo teha, da bo smešen. Pač, to je meni brez veze, to je kot hoveja muzika. Mora biti harmonika, če ne ni hoveja muzika, pač ne, brez veze. Tako da mora biti nek en del tebe, ena persona, noter, da v bistvu si kot karakter postavljen na odr, da oni tebe gledajo, ne pa tvoje joke. No. Ok, to je naslednja zelo pomembna stvar, da dejansko joke tudi odigraš, ne? A si to kdaj posebej treniral oziroma si mu kdaj prej že izkušnje z odrom? Ne, niti nekajšnih omembe vrednih. No, ok, sem bil nekem v dramskem krožku 20 let nazaj, mohoče malo manj. Drugače, pa ne, sem pač tak tip, sem, da ko se mi lušta neke face pokat, mi ni problem in ja, mora biti pač prezenca, ne pa sam, pač izgubije joke pol finte, če jih malo na artikuliraš. Zelo, zelo dobro. Ko pa tvoja glasbena karijera, ti je kaj pomagala pri tem, da te ni strah odra? Karijera. Ja, čeprav je čisto, glasbe sem tukaj navajen, da v bistvu tam mi ni problem, tam lahko pridem in kar čem delam, brez da bi se dobijemo trema ali pa kakorkoli. Zdaj pri stand-upu je sicer, nimam treme zaradi odra ali pa kakorkoli, je pa finta, da pač, če imaš joke, ki mogoče nisi čisto poistoveten z njimi, tisto te lahko malo navije, no. Drugač pa, če imaš joke, ki se je, ne vem, tudi za mene merilo, če se jaz smejem svojim jokom, pa lahko brez problema, pa tudi, če nisem smešni drugim, ampak če se jaz smejem, pa vem, da je za mene dober joke, zdaj, če bo ta drugim dober, Kako pa izbiraš joke, se pravi, sam tiste, ki so tebi smešen, ali tudi kaj tazge, ki misliš, da boš malo sprobal? Ali sam unek, ki so tebi smešen nujno, drugač pač vrže stran? Ja, pač, če se le da, mora biti meni smešno. Če mi pa malo naj material zmanjka, ali pa da bi lahko še nekaj dodal, ali pa kakorkoli, se pač malo posilim, pa nekaj vtaknem noter, se mogoče pač folku zakon sem kol naviš. Točno to. Anthony Jeselnik, ameriški komik, je izjavil, da write the jokes that you like, keep the jokes that they like. Tako da v bistvu čist slediš te filozofiji. Ko pa igraš tam, kakor si v glasbi, ne? Kjer inštrument igraš? Bobne. In bobnari so ponovadi, da si malo tle brado tole, veš, imaš pirček gor.
to je treba. Bobnari so ponovadi bolj od zadi, tukaj si pa od spredju, brez kakršnega support tima, benda, ti to odgovarja ali se bolj počutiš za bobni? Ne, v bistvu meni čisto odgovarja tudi, da sem od spredje. V bistvu tudi, kar se benda pa muske tiče, velikrat jaz kaj povem. Tudi tak, najem pa novat, kaj se kakšne intervjuji, sem jaz tisti, ki govori, tak da mi v bistvu ni problem nič takega. Mi je cool. Super. Imaš kakje cilje, recimo, kaj bi s tem svojim materialom rad naredil čez, ne vem, pol leta, leto, pet let, kukarkoli? V bistvu jaz imam tak cilj, ne da sem stand-up komik, kot recimo najim Vidvalič, on se mi zdi tak, cookie cutter tekst komik, pač tip je, tip hori fore, to je pa to, jaz čem tu nek next level, da v bistvu sem jaz kot dopuđa, kot odrska persona, da se me pa temu pozna, ne pa pa samih jokih. Ok, sem še zmeri tist, ko hori joke, ampak že on, kaj eden sliš dopuđa, bi že folk ukliknil, no, recimo kot najem Guns N' Roses, Deep Purple. Kaj viš, da bo dobra muska, kaj viš, da bo Child in Time in tak naprej. Ni tu nek levi band tam, kaj naviš, a boješ pilal, najem Lana Del Rey, ali pa Guns N' Roses, ali pa Avsenike, nekaj naviš. Tako da je točno določeno, kdo sem jaz in da sem me pa tem pa znal, v bistvu pa kultna osebnost, no bomo rekli, če sem mal. Ven mečem, no. Se to so sadje, to je super bet. Vid Valič je recimo zelo zanimiv komik, ker tudi dostkrat povezuje dogodke in dela tudi recimo impro je prej delo. In svoj stand-up govori za denar. A si ti že začel služiti s to svojo komedijo? Ne, sploh nimam cilja v bistvu. Meni se tu je, že pri musk me malo rekel, ne bom rekel, da me bali, da nimam denara od teh, ampak tam se predvsej bolj mečem z denarom, bomo rekli. Ok, tukaj spet ne, da bom harmonika prijel. Sam tisto delam nekak z namenom, da bo enkrat denar. Tukaj delam pa sam iz... To je pa res on, ta pravi hobi, ki me BK za vse po vrst, sam čem ta imidž sfurat, pa vam je prav ali pa ne. Super. Kako veš, da napišeš dober joke? Čist simple. Ka pride iz neke real life situacije, ali pa vsaj possible real life situacije, pa da ga napišem, da se že sam začnem smejet, pa če komu samo snutk povim, sam punchline ali pa pač dva stavka, pa da se on začne cufat, je to. Sam to pomeni, da te morajo ljudje poznati, ne, da vejo, ko je tep narodni, če jim poveš sam punchline. Pač se tu jaz mojim kolegom, pa usput, naj, gremo na pier, jaz ni tak človek, da bo skos hopt sukal in ja, pač oni se mi itak skos smeje in če kakšna taka dobra fora, povim, da se bojo smejali, recimo ene tak usputa, ne, drhač pa najim na šihtu, ka nimamo kaj delati, ka smo pacijenti, se obrnem k sodelavcu, ej, pa služ tu, na, in začne umirati tam, zapišem na telefon in tu gre v naslednji stand-up. Odlično. Uporabljaš tudi kaj papirje, čak sam tukaj morava kolega ostaviti. Ej, komarad, alo, učales pozabil. A ja. Dobro, to lahko vam porežemo. Mora biti not. E, dobro, sam nisem sen. Mom stil na tarkoj kurac. To sem te mislil vprašati, uporabljaš kaj papir ali sam diktafon za beleženje materijala? Neč papirja, v bistvu ne tudi diktafona, ne. Moj komplet proces je tak, da imam beležnice na telefonu, si napišem sam tri besede. Najim krava, pašnik, nacist, recimo. In pa, kaj jaz to odprem, najprej rabim sicer pol ure, da se spomnim, kaj točno sem mislil, hrem na tri čike, pa se spomnim, pa se začnem smejeti sam seb, kak sem lahko pozabil. In šele pa tu izoblikujem v nek TXT file, jaz sem ful neefektivn pri teh zadevah. Sprav v beležnica si dam, si napišem, in cajt se še s tim word wrapom zafrkavam, kam mi meče ven. In pa, kaj je tisto kukor toliko dobro napisan, začnem dodajati še ostale in kaj imam tisto tako okvirno spisano, dam na Google Docs, zato da imam lahko na telefonu, kadar je. Se pravi, si vse skopiram, oblikujem preslitke in tak naprej.
papir uporabim šele, ko se iz Google Docsa učim za sam nastop, se pišem na papir, imam skozi par A4 listov in imam najem nastop IV, ena, verzija ena, napišem in si napišem še kar veliki istočnic, no in pa grem enkrat skozi in pa imam proces, da pa se pa snamem na telefon v bistvu, probam čim manj brat, šele pal se pa slušam, povedim, če sem vse zadev, pa si še enkrat napišem verzija 2, ker imam main istočnic in ponavljam to, najem dvakrat, trikrat, za kakšen nastop tudi štirikrat, dokler naprejem, da onha plank cehlca, kaj je na, koliko je to, A6, ja. Super, se pravi, memoriziraš tako material, da ga ponavljaš in krajšaš. Pa se ti kdaj naredilo, da si pozabil na odru povedati kak izmed džoku? Ja. Mislim, ne celoha džoka, ampak pač kakšen del ha pa ne sred spustim. Sam pa navad nisa toliko relevantni, no nisa punchline ali pa kaj tako. Ampak tak ja, kakšne je fajn za čimbe pa ne sred spustim. Saj, če bi zdaj prvi nastop sem povedal tako, kot sem si zamislil, za ostale sem pa ni dal toliko pripravljati, tako da sem malo spustil. No. Se pravi, set oblikuješ v bistvu s tem, da pišeš zgodbe, uporabljaš to, da moraš dati ta prvi najboljši joke na konc, pa drug najboljši na začetek, pa vse vmes, ali kar prosto popreširno? To sploh pomislil nisem, da bi to delal dejansko. Fak. Ne, čisto random. V bistvu pa jaz, ko pišem, si probam čim bolj povezati joke, in zdaj, ok, če kaj paše pred tistim ali pa itak zamenim, ampak da bi prav neko rekel, zaporedi jemo, ki najbolj zažhe, ne. A si kdaj uporabil callbacka? Povej mi, kaj je to, ka nisem stand-up komik. Stari bi ja delal v intervju za to, da mlade komike učiva, ti da veš, kaj je callback. Bomo to naučili, da ni treba videti. Všeč mi je tvoj ta zadost sam na hitro, callback je to, da uporabiš recimo eno frazo, nek punch in ga če enkrat nekje na drugem koncu uporabiš spet, ne? To sem dejansko za nalaž naredil, ampak nisem vedel, da se mu reče callback, ja, tako da ja. Eda izbed namenu tega je tudi to, da pač probamo posloventi kak izmed izrazov, ne? Kakor večino izrazov uporabljamo v angleščini, ne? Recimo set, ne, ali pa osnovno joke, recimo že joke, ne, tujka, setup, punch, pa joke, beat, set, setlist, MC, a bi najdel kak slovenski izraz za katero izmed teh besed? Ne, nisem pijama, da bi to ven metal nazaj klic, ne, v bistvu jih sploh ne uporabljam. Pač jaz, se pravim, niti ene knjige nisem prebral, ena sem se latil, glede stand-upa brat, sem je prebral, najem, 30 strani, od 130-ih. To je to, da jaz, v bistvu, sploh se oziram na, rekel, žanr, pa besediče, ne umeska. Pač jaz sem pišem, pa očitno rata. Super, to se pravi z iskrenostjo si prišel do tega. Kaj je bila pa ta knjiga, kakor te je nehala zanimati po 30-ih straneh? Ne, da me ne zanima, sem brat, ne znam. Ne, pač je bom prebral do konca, itak se je škodilo mi ne bo. Ampak tak, najim takrat sem začel sem je brat in pol sem se, pa tistih 30-ih stranih sem se že vmes prijavil na ta prvi stand-up. In pa No in pa sem rekel, itak je že prepazno, da bi karkoli bral in sem sam pisat začel in pač je ratel. Ja, to je, če damo primer iz znanosti, je kukar, da bi bil fizik tuk zavarovan sam v sebi, da bi rekel, jaz sem bega članka v življenju, da rabim prebrat. Tak, v bistvu en odstavk, en članka, pa tako, ja, dober je, vse vem. Imamo mi to. Ah, da, stari. Si bil kdaj na kakih delavnicah stand-upa? Nikoli. Pa bi šel na njih, če bi bile organizirane? Kdo me bo kaj naučil? Se znam. Stari, to samo zavest tvoje fakik, da je predseljivo. Do puža, se pravim.
do puđa, bo naredil svoj stari komedija do puđa. Pač ono, fuck it, pač, ne rabiš v šola, sem reš, pa delaš, to je to. Ja, the best. A da pišeš kdaj material brez punchline-u? Ja, vse v bistvu je večina mojega materiala brez prota pravih punchline-u, no. Zdaj, ne vem, kot je meja, da ni punchline-a, pa da je, ampak imam meni je tak, bi rekel, jaz sem tak, kot da bi tipa, kaj je za šankam, že 6 pera uspil, tako, na kmeta, da bi ga dal na odr. Kaj ni nobenega punchline-a, sem pizdi se čez cel svet, pa rešil ga bo tudi hkrat. Ni smešno zaradi tega, kaj, kaj so punchline-i, ampak zaradi tega, kaj pač... Kaj pojava v bistvu, kaj je ta slovenska miselnost taka, da boš pa vse naredil in v bistvu zaradi teha včasih tudi naciljem na nek punchline, ha, ha, ha. Ampak povem nekaj, kar čem zapizdit folko, ne, na ta način. Ne. Super. Kaj je razlika med vicom in šalo? Naj, obojno je bil tak smešno. Mislim, obojno je tak... Vic je ono, sta šla one dva, pa eden je bil Jože, ta drug pa plešast. Znači, to je vic, šala je pa tam, da mu hočeš še nakretnje narediš zraven, že malo vizualno to tam, ampak drhač, pa se mi zdi, da ni neke razlike. No. Kako skrbiš, da je tvoj material avtorski? Se pravi, da pobiraš nekaj, kar si slišal od drugih komikov, ampak da je tvoj? To delam na tak način, da v bistvu prvič nimam nobenega idola komika, drugič pa nisem on človek, ki bi obsesivno gledal stand-up komedi. Jaz sem pa gledal dvakrat pa 45 minut Karlina, pa mogoče ne 3 urce Jima Jeffriesa, to je pa to. Ne poznaš nobenega drugega komika? Ok, Alan Carr pa, ok, sve će bi ih naštel, ampak iz glave, ne. Dejansko si v real life toliko smešen, da se ti folk reži na tvoje zgodbe, kakor so seveda brez punchline-o, kot praviš. In to je tvoj recept, čeprav, če bi dal na svet mlademu komiku, je tako 2 ure Karlina, dost, gremo pisati material, mimo boljš. Tak nekako. Ne se, no ja, kad želih to povedal, ja, da se mi moj life, oziroma da sem v real life toliko smešen, to je bilo tam pre eni 25. strani v tist knjih, ki sem je bral, je točno to pisal, da če si ti v hostilen smešen, še na pomen, da boš na odru smešen. In takrat sem jaz kniha zapravil, pa sem rekel, fuck off. In sem šel na odr. In sem razprodal in bil smešen. Razprodal, pomeni, da si prišel na open mic, je prišel folk se smejat, ne pa tebe gledat. Kako frendu si pripelil na svoj prvi nastop? Nisem jih pripeljal, nisem jim rekel. Rekel sem jim sam pridite, če ne bom jajca pa trhal. To še napamem, da sem jih nasila. To je bilo malo pasivno, agresivno, ampak kukor sem jih štel, jih je bilo skar 40. Hudo. Koliko od teh frendov te zdaj še spremlja na tvojih nastopih? Recimo, koliko jih je bilo na tvojem zadnjem nastopu? Na zadnjem nastopu je bila sem moja mama, pa moja punca, pa sestrična. Drhač pa tisti najbližji frendi so bili na vseh treh, vseh 4 ali koliko jih je. Dejansko še to, da veš, koliko nastopo si imel, ti si legenda, stari. Legenda. Ah, da je. Ja, že pišeš material za naslednji nastop ali imaš že napisan ga in ga že piliš? Absolutno ga ne pišem, tudi približno ga nemam napisan, ga že za ta 4. nastop mi ga je zmanjkalo. Ampak ja, tudi, ne vem, 2-3 dni prej spišem skupaj in je to to. Kako je pa s tem rat, ali se pravi krava, pašnik pa nacist? Ne, to sem se sam pač na ključne besede spolnil. A hit narediva ta joke, z workshopa va ta joke? Ne, tu men naleži. Impro, nisem jaz za impro, tak. Ne vem, tako sem zbral take bedne besede. Nacist sem sam zato rekel, kaj je bilo pač smešno. Se to je pač večkrat bilo uporabljen, tudi že v kakih resnih, kaj že bilo tole, Ultra Secret ali nekaj tazga, je bil en film iz 90-ih, ki so prav to imeli nacite. Top Secret, misliš? To. Ja, ja. Ja, kaj zdaj brat, da joke pojim, ne bom, ne znam, ne vem, to se moram nasest.
Vse sediš, se nasliš. Ne, fakt, ne vem. Ne, ne morem jaz joke, ker tak, da mi jedan rekel. Istočen, pa za impro, ful nisem. Kako pa pol delaš to za šankom, kakor praviš, da si prijateljem smešen? Ne vem, to pa pač pride. Pač moram, ne vem, tri pjere spet, pa... Ali pa se mi niti ni treba tri pjere spet, ampak tak, kaj... Itak imamo približno isti sense of humor, tako da... Pač so že navajeni, da bom nekaj smešnega rekel in pač letil. A si predstavljaš, da bi nastopil za publiko, ko recimo ni glih šank publika, ampak so, ok, študenti to tudi recimo živijo še na šankih. Recimo, a si predstavljaš, da bi te najeli domu za ostarele jih zabavati, da bi ti dejansko, zabavati, veš, ta preskok, da bi ti nastopil v domu za ostarele, a si lahko predstavljaš, kako bi izgledal ta nastop? Se oni so bili prej 70 let za šankom. Pač ne, sploh mi ni problem. Sam, pač če mi plače, mi sploh ni problem. drhač pa, jo, mislim, publika, mene boli me kurac. Pač lahko so študenti, lahko so triletni froci, če so pičke triletne še boljš, drhač pa... Teha, nav še lizo. Drhač pa, ne se, tukaj mlade, ne, 8 let naprej. drhač pa, ja, ne, v bistvu, vsak pa zna take fore, kaj jih jaz pravim, tako da, pa maja ne bi bilo neke baš razlike. Ok, mohoče bi spisal par minut materijala na star LD s tista Alzheimerja, pa te pizdarjeme, ampak tako, drhač pa je tako univerzalno, no. Super. Kako se pa recimo pripravljaš na nastope? Gleda to, da si ima preizkušnja z bendi, zdaj teh štirih nastopih. Kako si se pripravljal na sam nastop? Nič. Sam štirkrat, petkrat pa novim skos. In to je to. Če se meni zdi, da bom lahko čim manj plonkal, pa če tak snemo open mic nastope, tam je sprejemljivo, da malo pa plonkaš, ampak se trudim čim manj, da zgleda tako, kot da bi jaz to delal cel life, no. Drhač pa ja, pa ne veš, dokar ne znaš. In itak, če bi se mohl najim krst pri savici naučiti, verjetno ne bi tukaj nalahnil, tako imaš pa svoje joke, pa že itak imaš v možganih že 2 meseca prej. Ni tak problem. Super. Bi dal kak na svet mlademu komiku, mislim, karkoli, da bi ti slišal recimo pred pol leta, ko si imel ta prvi nastop, da bi rekel, pizda, to je pa dober na svet. Se nisem slišal, se lih to. Jaz se niti družil nisem s komiki, jaz na benha od vas nisem paznal. Jaz sem čist, kar bo pa bo. Tako da je v bistvu na svet za mlade komike, sam mladce, liter vina, tudi 2, če je treba, šnapcma hoče. Spišeš in hreš. Top shit. Arde, svaka čast, hvala ti.